Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, najprej bi se želel vsem tistim posameznikom in občinskim odborom, ki so me predlagali kot kandidata predsedniku, ki me je predlagal na listo, in pa seveda svetu stranke iskreno zahval za vaše zaupanje. Obljubljam, da bom kot kandidat naredil vse, da to vaše zaupanje upravičim. V preteklem tednu oziroma nekaj nazaj sem zasledil zelo zanimiv zapis in ker ima kar nekaj številk, ga bom prebral, čeravno ponovadi govorim na pamet. Torej, Pitagorov izrek vsebuje 12 besed. Molitev Oče naš vsebuje 66 besed. 10 božjih zapovedi vsebuje 179 besed. Ameriška deklaracija o neodvisnosti vsebuje 1300 besed. Ustava Združenih držav z 27 amandmaji vsebuje 7818 besed. Predpisi EU o prodaji zelja vsebujejo 26911 besed. Torej, če k temu dodam, da so nam uzakonili, da se čez že nekaj let ne bomo vozili z dizlom in bencinom, če nam grozijo, da bomo jedli zgolj umetno hrano, če nas prepričujejo, da so migrantje kulturna obogatitev in če nas prepričujejo, da število spolov lahko raste tako, kot raste kvadratura na Litijski, potem si lahko predstavljate, kje smo. In žal ugotavljam, da so tudi najvišji evropski uradniki prispevali k temu, da se gre do nekateri v Sloveniji čiščenje nas, čiščenje janšistov. Zato, spoštovani, sem prepričan, da zmoremo in naredil bom vse, da bo v Evropi drugače. In v tem trenutku bi se rad zahvalil, ker tudi ona dva delata, da je drugače. Tako Milanu za ves boj, ki ga je naredil v borbi z komisarko Jurovo, enako Romani, ki bije boj za to, da bodo v Sloveniji vsi dostojno pokopani, in tudi sam bom naredil vse, da bo Evropa prepoznala Slovenijo. Živela Slovenija, Slovenska demokratska stranka si zasluži več kot dva poslanca.